Dame in gospodje, danes je Martinovo in v Mariboru seveda največje martinovanje, ne le v Sloveniji, ampak lahko bi rekli širše, v tem delu Evrope zagotovo. No, do današnjega dne pa pravzaprav nisem vedel, da obstaja podobno kot je nogometna krovna evropska organizacija UEFA, obstaja tudi krovna vinarska oziroma vinska evropska organizacija, tako imenovana UEVA oziroma Union of European Wine Associations in ta krovna organizacija je poslala tri svoje komisarje oziroma dva komisarja in komisarko tudi v Maribor, da preverijo kvaliteto tega dogodka danes na Martinovo. No in pravi, da dam najprej besedo predsedniku te komisije, gospodu Kosu. Gospod Kos, dober dan, lepo pozdravljeni. Ja, dober dan. Torej, zanimivo, nismo vedeli, da obstaja ta krovna organizacija. Kje imate sedež? Ja, tudi v Nijonu, tako do EFA, samo da je pač 200 metrov stran je malo večja brunarca, pa zadi brajde. Ha, no dobro. In kaj počnete pravzaprav vi, kaj dela vaša zveza? Torej, ker je to eno večjih martinovanj, če ne največje v Evropi, pač ocenjujemo, ker je seveda povezano z vinom in vino je kultura, sam nivo, torej prireditve. Poslali so nas iz UEVE, da pač te zadeve ocenimo, kot hodijo tudi ljudje na nogometne tekme ocenjevati, tudi mi ocenimo v bistvu z zvezdicami kvalitet. Teoretično lahko kazni tudi napišete? Ja, teoretično bi lahko, ampak recimo, da je največja kazn to, da ne damo jih v mednarodni program, se pravi, da so pač ta preditev sojena na domače boje izločilne, ne pa na Evropo, ker ima tudi da so sredstva. Ne. Ja, pa pijete vi mogoče? No, kako bi to zgledalo, prije sodniki ali pa delegat pijan na tekmo tu v Maribor Čelzi, spodaj ne pijemo. Ne. Ok, je zdaj ura 12, gremo malo okoli s komisarji in se oglasimo nekaj kasneje. No, zdaj je ura 4 popovdan, tu je že zelo veselo in hrupno na trgu Leona Štukla in jaz sem 4 ure kasneje tudi naletel na ponovno komisarja Eve in tu sta še dva, prej sem govoril s predsednikom, gospodom Kosom in tu sta zdaj tudi komisarja Zakonca Pintar, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, lepo da se spet vidimo. Opa! Milena, možem samo povedati, ogabno si pijana. Samo malo, gospod Pintar. E, ti boš meni govoril, lej se, kak si. Jaz bi se opravičal, ampak kaj niste rekli, da ne pijete komisarji Eve, gospod Pintar? Kaj meni govoriš? Ja, vam, ja. Kdo pije? Kdo pije, kaj si norč, jaz v službi. Branko. Kaj, Kos? Mehki, zgledaš mehki, pazi, ljudi gledajo. Jaz mehki, tako je, ko ti no daš, jaz vun jemljem. Aha, bom rekel, tako nežna utrujenost je prisotna tudi pri komisarjih. No, se slišimo čez par ur ponovno. No, tako zdaj ura 21 in je martinovanje na trgu Leona Štuklja na vrhuncu in opa, vidim komisarje UEVE, ki so še recimo opoldne bili lepo urejeni v oblekah s kravato, zdaj pa so, bom rekel, milo rečeno neurejeni, dva niti pasa več v hlačah nimata. V spodnji majici gospa se še nekako drži aluminijaste ograje, ki je zraven, mislim, pa bom kar pristopil. Komisarja in komisarka, kaj pa to zdaj? Zadnji si prišel, liter. Kaj? Reči bunda. Kaj bi rekel bunda? To je runda, Kos, se boj. Aha, zdaj pride še predsednik komisije, gospod Kos, kaj boste rekli za nivo, torej? Dobro, kot slišite, je martinovanje na nivoju, očitno tudi komisarja UEVE je malo zaneslo. Jezi mucek, kaj si celi poraščen ali samo gori. Hvala lepa, gospa komisarka, pustite me, prosim, da naslednji, zdaj pa zabite resnica, ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi.